Živjo, jaz sem Žiga, danes sem vam hotel predstaviti komponentko firmo, v kratkom bom tudi začel z reviewi. Ej, Žiga, že imam en review za te. Živjo, preden začnem z reviewom, moram reči, da zdaj le zram postavljamo streaming sobo, tako da se upravičujem za kakršnekoli stranske zvoke. Ki se lahko pojavlja v videu, no. A si že začel revivati tisto tipkovnica? Pogarkol, zdaj smo dobili tipkovnico od Uvija, imenovano Grid V2, ki je njihova full-size budget tipkovnica. Ta prejšnja Grid, a ne, je imela mehanske tipke, na tej sem pa slišal, da ima celo mehanske. No, pa kar pa imamo jo odprej, da vidimo, kaj dobimo not. No, navodila, tudi slovo v angleščini, slovenščini in hrvaščini. Dobimo samo tipkovnico, ki je v taki mehki plastiki. In tipkovnico samo, a ne, seveda. Dobimo tudi tele switch pule za zamenjavo switch obaje. Tudi pride zraven v budget tipkovnici. Najverjetno. Tipkovnica sama ima RGB lučke. Da vidimo, kako to zgleda. Oh, hudo! Ful lepe so. Gledaj to. Zamenja se jih tukaj prek enega gumba, lahko se tu spremenja hitrost in svetlost, pa tudi barva teh, ba je. Vidimo? Ne, tukaj ne primjer. Ja, svetlost se 100% spremenja. Kaj pa hitrost? Ni tako očitna, ampak na drugih pa je. Poglejmo še switche, kakšni so. Če so z ok. To so brown, MX brown. Baj, da so tudi izmenljivi, tako da kar poglejmo. Če so res zamenljivi. Hudo, pa so. Te ne bi bili MX brown. Niso narejeni direkt od MX-a, kakor sem videl. Mislim, da so od... Kje piše? Atom. Ampak, baj da so MX Browno. Ne vem. Tipkovnica ima tudi medijske tipke. Tle vidim, da jih ima kar, kaj, 13. Dostopa se do njih preko F1 in imaš vse od muzike do glasnosti. To meni, da zvišaš, znižaš in ustaviš. Zma, utišaš čist. Imaš tudi tukaj za ustaviti muziko, čist, tist velik kvadratek, dobiš za skipanje muzike, za vrtenje nazaj in tudi za play and pause, a ne. Dobiš tudi za odpreti pošto, za iti domov, ne vem kaj to naredi, dobiš za zaklenti računalnik in za kalkulator, kar je dost uporabno, če mene vprašaš. In pa prej imaš še tipke. To je kar v redu. V redu občutek za gaming, mislim, da so najboljše za pisanje, no, ne glih toliko. Leto, zraven dobiš še poseben gaming mode, ki izklop Windows Start tipka. To je ful dober, če si v Fortniteu, na primer, pa boš glih klačil, pa te vam vrže. To tudi jaz ne maram. Dobimo zraven slovenski layout, ker je seveda slovenska firma in tudi v Sloveniji se prodaja. Je tudi hrvaški, a ne seveda slovenski in hrvaški. Pa dobiš to velik enter gumb, ki je men zelo všeč. Daj, ga lahko kar pokažem. Tega le. Kar ta velikega se dobi. Ja, lahko še naredimo en sound test.
To je pa to za ta video. Upam, da ste uživali. Se vidimo naslednjič.